Hej, moje ime je Lara in ti poslušaš novo serijo Kozmo karijera podcasta, v kateri ti bomo pod pokroviteljstvom Unicredit Slovenija predstavili novodobne poklice in te vzpodbudili, da odkrivaš področja, na katerih boš mogoče nekoč ravno ti predstavljala oziroma predstavljal meje. Moj današnji gost je Žan Dapčević, je ekonomist in pa direktor Višje strokovne šole Akademija. V času svojega izobraževanja je Žan prejel več nagrad, leta 2021 pa se je uvrstil zaradi svoje perspektivnosti tudi na Forbesov seznam 30 under 30. Zaupal mi je še, da se v prostem času rad ukvarja z jadranjem, potapljanjem in pa letenjem. Žan, lepo pozdravljen, hvala, da si danes z nami. Za začetek ti bom postavila nekaj hitrih vprašanj, da te Kozmo poslušalke in pa poslušalci bolje spoznajo. In začneva kar s tem, uspeh, na katerega si najbolj ponosen je. Ja, Lara, lepo zdrav. Mislim, da so to kar uspehi, ki so najbližje našemu trenutnemu času. In eden izmed takih je, da smo skupaj z našim timom na Višji strokovni šoli Akademija Maribor prejeli nagrado za drugo najboljšo strokovno šolo na svetu. Wow, čestitke. Kakšen je naslov knjige, ki je na tebi pustil največji vpliv? Zanimivo. To je verjetno knjiga Težke stvari o težkih stvarih, torej Hard Things About Hard Things. Uh-huh. Enega investitorja v tvegan kapital, gospoda Horovica, ki nekako na zelo iskren način pove, kako dejansko je težka pot podjetnika, ne, in ne olepšuje tega skozi neko sexy entrepreneurship, bi temu rekli. Aha, ok. Zaupaj nam svoj moto. Pustiti pečat oziroma narediti nek vpliv. Vtis, super. Kaj pa zate pomeni tvoja karijera? Ja, karijera pač pomeni neka pot. Ne? In dobro je, da smo na tej poti uspešni, ker to prinaša neko osebno zadovoljstvo in zadovoljstvo tudi ostalih. Verjetno tudi neko svobodo, finančno neodvisnost. Tako, predvsem svobodo. Ne? Okay. Žan, povej nam, kdaj si v bistvu se začel zanimati za ekonomijo? To je nekako pri meni, jaz sem rasel s tem, ne, ker pač imamo doma družinsko podjetje, oba starša sta bila vpeta na takšen drugačen način v pač poslovno poslovanje, ne, in nekako sem zrasel v tem. Ne. Tudi mogoče že preko babice, ne, ki se tudi na nek način bila podjetnica, ne, čeprav se ukvarjala s kmetijstvom, ne, ampak je to pač nekako smo, naši hobiji so vedno bili povezani z delom, ne, in ne hobiji. Ja. Torej podjetništvo je nekako že v vaši družini. Tako, tako. Ampak prej si mi zaupal, da si pred ekonomijo študiral v bistvu medicino. Kako to, da si prvo pristal na medicinski fakulteti in da si se potem odločil za drug študij? Ja, vse to je, ne, mogoče lahko bilo neko dokazovanje, ne, da pač sposoben tudi priti na medicino. Ja, ne. Ja. Ampak nisem imel te sreče, da bi dejansko imel koga v družini ali pa tudi širše, ne, ki bi mi dejansko znal ta poklic zdravnika predstaviti kot takega. Ne, in nekako po letu dni sem ugotovil, da vseeno mogoče tako neko institucionalizirano okolje ni najboljše za mene, no, ja, in moj karakter. Ja, aha. Tudi sama sem želela do v bistvu tretjega letnika gimnazije, sem vedno mislila, da bom študirala medicino, glih iz tega vedika mogoče, da dokažem, da pa lahko, ampak včasih so take misli mogoče malo neprimerne za izbiro študija, ko so vse druge stvari bolj pomembne. Žan, povej mi, če si že zelo mlad želel opravljati to delo, torej ko si recimo šel v srednjo šolo, če si že vedel, da boš nekoč se ukvarjal s podjetništvom, verjetno ne, če si prvo želel medicino. Ja, mislim, nekako vedno mi je bilo interes početi različne stvari v življenju. Ne? In mislim, da tukaj mogoče je ta študij ekonomije, ne, in pa potem tudi nekih takih podjetniških, kako bi temu rekli, projektov, ne, se potem lotevaš na različne načine. Ne? Zdaj, da sem trenutno delujem na področju izobraževanja, je pa pač naneslo na nekih, zaradi nekega spleta okoliščin, ne, da sem v to padel, ne, ampak pač probam iz tega potegniti tisto neko najboljšo stvar in potegniti in narediti nek spet družbeni vpliv naprej za neko dobro zgodbo, ki jo delamo na akademiji. In tudi zaradi tega si v bistvu dobil to nagrado oziroma si se uvrstil na seznam Forbes 30 under 30, pa me zanima za v bistvu, kakšen izbor sploh gre in zakaj si se uvrstil na ta seznam po njihovem mnenju.
Ja, zdaj, kakšni so točni kriteriji, ne znam povedati, aha, ne, ampak moje razumevanje je, da obstajajo pač neke kategorije, ne, po katerih identificirajo 30 mladih po vsem svetu, med drugim tudi v Evropi, ki so že naredili nek vpliv, ki je mogoče malenkost presega neke normalne okvirje. Ne, po drugi strani pa želijo pač izpostaviti nek potencial, ne, in pa neko pomembno tematiko. Ne. In tematika, ki je bila izpostavljena z mano, ne, skupaj je pač pomembnost nekega relevantnega izobraževanja, ne, torej izobraževanja, ki bo dejansko mladim, ki se za poklice odločajo, prinesel tisto nepoklicno pot, za katero so se odločili za študijo. Ne. Sam si se prvotno izobraževal v Singapurju, potem v Aucklandu, v Novi Zelandiji, pa me zanima, kaj bi rekel, kako se razlikuje recimo življenje v tujini in pa življenje pri nas. Ja, zdaj, jaz sem se za študijo odločil dejansko na vzhodu, ne, kar ni mogoče najbolj tipično. Namreč, tam pač živi danes dve tretjini prebivalstva. Ne. Singapur velja za pač eno najnaprednejših držav sveta. Nova Zelandija velja eno najliberalnejših držav sveta, ne, kar se tiče stopnje korupcije, kar se tiče enostavnosti poslovanja kot takega, kar se tiče davčnih politik, volitev in tako naprej. Ne, dočim, Singapur je pa seveda eno pač naprednejša ekonomija, ne. V 60 letih so postavili dejansko država iz neke nepismenega kraja, ne, ljudi, so postali pač država, ki danes ponaša z najboljšim izobraževalnim sistemom na svetu. Ne. In tudi pač velja pač pravila neke meritokracije, ne, kar pomeni, da pač za trdim delom lahko dosežeš v bistvu vse. Ne. Si sam pristaš tega, da s trdim delom lahko dosežeš vse, ali mogoče... Ja, zdaj pač mene so do zdaj izkušnje naučile, ne, da seveda je pomembno, ne, delati tudi pametno, ne, ampak problem je, če tudi pametni ljudje delajo pametno in hkrati tudi trdo, ne, in seveda potem, če z njimi konkuriraš, ne, se moraš seveda tudi ti potruditi, ne. Je pa res, da si možeš vedno izbrati neko področje, ne, ki ti je tako všeč, da ti to ne predstavlja delo, ne, ampak dejansko neke vrste hobi, ne. Ampak zdaj se mi zdi, da vedno bolj drvimo po eni strani v ta čas, da vedno bolj preživimo svoj čas v službah in po eni strani potem nismo dovolj učinkoviti v službah. In zdi se mi, da bi mogoče morali malce bolj ceniti ta prosti čas, ker nekako smo potem lahko tudi bolj kreativni, učinkoviti in vse to v službah. Ja, absolutno. Mislim, prosti čas je absolutno pomembno. Je pa tudi zelo pomembno, kakšno službo danes upravljamo. Ne? Torej, pač dejansko služba preživimo vse 8 ur dnevno. Ja. Ne? In je zelo pomembno, da delujemo v timih, s katerimi se dobro razumemo, ne? V katerih smo učinkoviti. Ne? Vsak ima neke vrline, na katerih lahko gradi, ne, svojo kariero in pa tudi svojo uspešnost. In če se na to človek oziroma oseba fokusira, potem tukaj nekako... ne deluje to kot nek pritisk, ne, da pač zamoreš v službo. Ne. Ne, ampak dejansko... Če je to tvoj način življenja, pol je pristop drugačen. Tako, točno to. Ne. Kako pa se ti je zdel recimo tempo življenja v Singapurju? Se ti je zdel hitrejši kot pri nas, da nekako še hitreje vse skupaj teče? Ja, zdaj pač če se vrnem nazaj, ne, pa primerjam bivanje tukaj v Sloveniji ali pa bivanje v tujini, ne, nekako, ne, je občutek, ne, ljudje v Aziji blazno potujejo. Ne, in je Azija med seboj, čeprav niso združeni v neko unijo, ne, tako kot imamo mi tukaj v Evropski uniji, ne, je ta kulturna zbližanost dežel, ne, kljub njihovi raznolikosti, ne, izjemna. Ne, in torej dejansko, ne, se ta cultural proximity oziroma ta kulturna zbližanost je dosti večja kot pa tukaj pri nas. Ne. Pri nas se že včasih sliši, ne, zelo tako obsežno, ne, če nekdo gre v Zagreb ali pa gre v Dunaj, ne, ali pa gre v Benetke. Ne. Ne, to pa, ne, ljudje v tistih krajih delajo pač skoraj na dnevni oziroma tedenski osnovi. Ne, tako, ne. Torej je hitrejši tam tempo življenja? Ja, je hitrejši tempo življenja, ne. Pač tudi učinkovitejši, ne. Ne, tako da za nekoga, ki je mlad, ne, in si želi graditi kariere, ne, torej pred nastankom neke družine, ne, je to, mislim, mogoče tudi prava lokacija za bivanje, ne. Ma pa Slovenija tudi določene prednosti, ne, ko pa pride v to drugo fazo življenja, ne, kako bi ti mogoče, ne. Torej, kaj pa si spoznal o Sloveniji takrat, ko si bil ti v tujini? Ja, začne se zavedati predvsem 4-letnih časov, ne. Singapur ima 1-letni čas, ne, konkretno, ne. Teda to je ključna taka opaska, ki jo takoj vidiš, ne. Drugo pa predvsem tudi to, ne, da vseeno Slovenija ponuja tudi druge kvalitete življenja, ne. Tudi dober izobraževalni sistem, ne, na področju osnovnega in srednjega šolstva, ne, ki daje ljudem neko širino, ne, splošno neko pismenost, ki daje, ne, neko sposobnost lastnega razmišljanja in pa
in pa potem tudi reševanja problemov. Potem pa tudi sama kakovost sistema kot takega. Razlike med plačami najbogatejših in najrevnejših, socialna država. In ko ti vidiš še enkrat v izjemne socialne razlike, ki jih kakorkoli tudi Singapur ima, je potem vseeno tukaj lahko ocenim, da je kvaliteta bivanja dosti boljša kot nekje druge. Ne. Ja, zanimivo, res. Zdaj pa ti v bistvu magisterski študij dokončuješ na Oxfordu, pa me zanima, kaj so po tvojem mnenju prednosti študija v tujini? Ja, zdaj, predvsem to, kar smo že na začetku se dotaknila, te kulturna raznolikost, da pač to dejansko spoznamo. Zdaj, mednarodne univerze, predvsem pa te prestižne univerze, kot jih nekateri imenujejo, pač ponuja ravno to, da prihajajo ljudje iz vsega sveta, tudi iz različnih okolij in pa izkušnjami na nek študij, kjer se ti potem z njimi srečaš in pač delaš z njimi določene projekte. Zdaj, pač ta moj magisterski študij sem jaz nekako zavlačeval, nisem na začetku najbolj tudi videl smisla, zakaj bi takoj šel na magisterij, po končanem dodiplomskem študiju, ampak sem se za to odločil po nekaj letih delovnih izkušenj. Zato, da sem res najdel tisti pravi študij, ki je za meni primeren. In kar je tudi super, je to, da so tudi vsi moji kolegi, ki ostali so v tej kohorti študentov, so bistveno bolj izkušeni od mene in se lahko seveda tudi več od njih naučim. Pa tudi verjetno ta magisterski študij zahteva že malce obširnejše znanje o nekem področju. Ja, pač debate, ki se razvijajo, so dosti bolj zanimive in tudi dosti bolj konkretne in tudi nekih bolj konkretnih idej in pa verjetno tudi rešitev se na koncu skozi študij lahko najde. Kot direktor višje strokovne šole Akademije lahko mogoče malce primerjaš različne načine študija. Kako je potekalo tvoje izobraževanje in kako poteka recimo izobraževanje na višji strokovni šoli, kjer si sam direktor? Tako. Ja, zdaj mi smo, jaz sem pač imel to srečo, da sem obiskoval študij v tujini na zelo akademskih inštitucijah, ki se sicer uvrščajo po mednarodnih lestvicah izjemno visoko. In kar sem ugotovil, je dejansko kljub temu, da gre za akademske inštitucije, se ta boljše vendar le poslužuje mota learning by doing, torej učenja z delom, kar je pa ravno način in pa moto, kar počnemo mi na višji strokovni šoli Akademija. Sicer za višje šolske strokovne študije, to so študije, ki trajajo v povprečju 2 leti in nekako so ekvivalent 2 letom do diplomskega študija in ravno omogočajo študentom, da skozi neka aplikativna znanja, praktična znanja, ki jih ponavadi podajo predavatelji iz stroke, hitro vstopijo na trg dela. Kaj pa so recimo prednosti obeh načinov? Nekatere si že omenil, recimo hiter vstop na trg dela je ta prednost. Ja, in pa predvsem, torej ne samo kaj, ampak predvsem tudi kako in pa zakaj. To so nekaj ta ključna vprašanja, na katere mi iščemo odgovore skozi tak študij. Torej, da dejansko gre za neko aplikacijo nekega znanja in potem tudi neko kritično vrednotenje, zakaj pač nekaj počnemo na tak način, kot kaj počnemo, oziroma kot smo se naučili. Ali je to vredo, ali ni vredo, ali bi kaj izboljšali, tako naprej. Kaj pa je tisto, kar je zares pomembno pri tvojem poklicu, pa se tega nisi naučil tekom izobraževanja, ampak skozi neke izkušnje? Ja, mislim, izkušnje prinesejo predvsem delo z ljudmi. Zdaj, izobraževanje kot tako, če je nekako oblikovano v obliki nekega broadcasta, kjer ti zajemaš oziroma konzumiraš neko znanje in ne delaš dosti projektno, ali pa se ne učiš dosti projektno z timi, potem se moraš tega naučiti, ko prideš v službo. In tukaj se mi zdi, da moramo izobraževalne inštitucije narediti več, da bomo spodbujali več tega timskega dela znotraj študija, zato da bomo razvili ravno karaktere ob študentih, ne samo podali znanja. In to bo potem tudi pomagalo, da teh lastnosti ne rabimo razvijati, ko pridemo v službo. Zelo pomembno je tudi, da se mlade usmerja v poklice, ki so iskani in pri katerih lahko unovčijo svoj potencial. Ljudje smo se med sabo seveda zelo različni, glede na različne tipe osebnosti, način življenja, ki ga živimo, naše lastnosti in pa tako naprej. In me zanima, kako poskušate vi na vaši akademiji usmerjati študente v tiste študijske programe, ki so za njih primerni in v katerih bodo se sami dobro znašli in potem tudi uspešno upravljali ta poklic. Tako, Ja, zdaj, naše poslanstvo je izobraževati za potrebe gospodarstva. In zdaj, če iz tega izhajamo, dejansko mi vedno iščemo nekako niše, kjer vidimo, da sistem zaradi takšnih od drugačnih razlogov nekako ni uspel zaznati potrebe po določenem študijskem programu, kjer pa dejansko
obstaja pa potreba na trgu dela, ne, pod nekih znanjih. Ne. In temu lahko rečemo danes tudi deficitarni poklici. Ne. In v teh mi pač izobražujemo za deficitarne poklice. Ne. To pomeni, da dejansko probamo najti niše, ne, kjer lahko študenti z neko zagotovostjo potem gredo v takšne službe. Ne. Ampak kar je pa danes seveda tudi pomembno, je to, da študente naučimo, ne, kako se nekaj naučiti, ne, aplicirati, pa tudi odučiti in ponovno nekaj novega naučiti. Ne. Ker namreč danes se danes tako hitro spreminjajo, ne, da je tudi ta sposobnost izjemnega pomena, ne, za neko dolgoročno in pa vse življenjsko učenje. A tudi država nekako poskrbi za te deficitarne poklice, da se vedno bolj pojavljajo tudi na trgu? Ali na kak način? Zdi se mi, da so tudi obstajajo te štipendije za deficitarne poklice. So še kakšni drugi načini, na katere se v bistvu ti poklici podpirajo? Tako, ja, zdaj, deficitarne štipendije obstajajo predvsem na nivoju srednješolskega izobraževanja, ne, in se potem nekako naprej izgubijo. Ne. Je pa tako, da ja, žal si morajo študenti te šolnine plačati sami, ne, konkretno na naši izobraževalni inštituciji. Ne. In tukaj seveda tudi apeliramo, ne, večkrat v letih, ne, na državo in pa tudi predvsem na pristojno ministrstvo, ne, da tudi ta koncept financiranja uredi. Ne. Zdaj, nekatere države, ne, in tudi naprimer to priporoča tudi OECD skozi študijo tako imenovanih voucherjev, ne, nekako svetuje, da bi mogoče bilo vseeno pametno, da vsak dobi en bon, ne, ali pa en voucher, ne, seveda pač poznamo te turistične voucherje, ne, ki ga lahko vnovči na inštituciji po svoji presoji. Ne, bodi si je to inštitucija doma, javna, zasebna ali pa tudi v tujini. Ne, in ja, se pač to je res dober predlog. Odloči, Kako pa lahko mladi sploh najdejo svoj potencial? Na kak način jih vi spodbujate oziroma na kak način lahko sami odkrivajo področja, na katerih so dobri, kjer imajo potencial? Ja, zdaj nekako, če pogledam iz moje lastne izkušnje, je to definitivno na način, da probaš nove stvari, ne, da čim več stvari v življenju probaš, ne, da te ni strah, ne, nekaj probati, ne, in potem vidiš, ali je to mogoče nekaj, kar ti ni bilo všeč, ne, nekaj, kar ti je všeč, ali pa ne, nekaj, za kar sploh nisi vedel, da dejansko ti paše. Ne. Največ se verjetno zgodi v tem, da poskusimo, tudi če mogoče se včasih nam zgodi kaka napaka ali pa v bistvu ga kje polomimo, se v bistvu iz tega lahko zelo veliko naučimo in to so neke zelo dragocene izkušnje in pa Točno to, ne? Vsaka napaka je pač učenje, ne? In drugega. Ne? Tako da. Sedaj bomo naredila krajšo pauzo, ki jo bom sama izkoristila za predstavitev teme, ki je v tesni povezavi s kariero. Že prej sva omenila, da kariera ne predstavlja samo načina, kako uresničiti svoj potencial, ampak omogoča tudi finančno stabilnost. Do urejeni financ pa vam lahko pomagajo tudi novi paketi mednarodne skupine Unicredit, ki je pokrovitelj podcast serije Kozmo kariera. Mednarodna skupina Unicredit Slovenija s sedežem v Milanu letos obeležuje 30. obletnico poslovanja na slovenskih tleh. In ker so radi v koraku s časom, hkrati pa želijo biti svojim strankam blizu, predstavljajo serijo novih paketov po zadnjih trendih. Paket lahko zamenjate kar po spletu, brez obiska poslovalnice, še hitreje kot bo konec tega najnega podcasta. Na voljo so 4 paketi, ki prihajajo skupaj z debetno kartico Mastercard, ki jo sedaj lahko uporabljaš tudi za spletne nakupe. Vsi vključuje tudi mobilno in pa spletno banko, se razume, pripada pa ti tudi pol leta brezplačnega vodenja računa. Za ceno kavice na mesec si lahko omisliš tudi paket digitalni, ki je ta hip eden najugodnejših na trgu, z uporabo pa lahko prejmeš tudi do 30 evrov nagrade. Sproščeni, aktivni in pa brezmejni so prilagojeni tvojemu življenjskemu slogu, samo oziroma sama pa si izbereš tistega, ki tebi najbolj ustreza. Z uporabo lahko prejmeš tudi do 40 evrov nagrade. Pozavili pa niso niti na mlade, ki lahko izberajo paket sproščeni za mlade in je brezplačen do dopolnjenega 27. leta in pa, ker denarja vedno primankuje, z uporabo lahko prejmete tudi do 30 evrov nagrade. Sedaj nadaljujeva s pogovorom z mojim gostom, Žanom Dapčevičem, ekonomistom in pa direktorjem Višje strokovne šole Akademija. Žan, povej mi, kako sploh poteka tvoj delovnik? Ja, zelo, zelo odvisno. Zdaj, te delovnike nekako probam načrtovati, je pa tako, da se mi ti načrti tudi večkrat dnevno lahko malinko sporušijo. No? Ampak ja, sem sicer oseba, ki rad staja v zgodaj, tako da Kdaj vstajaš? Tam enih
šestih, najkasneje, okay. 6-15, ponavadi v krvo postelji obdelam že prvo rundo e-poštnih sporočil, preverjam novice, da vidim, kaj se dogaja, in potem nekako do 8-15, pol 9 ure pridem v službo. Na to pa si nekako rezerviram čas v dopoldanskem času za neko lastno samostojno delo, za kakšne klice, ki so pomembni. Nekako po poranskem času pa so namenjeni predvsem razgovorem s sodelavci, timi, pogledamo, kaj se dogaja, sestanki, potem tudi razgovori študenti, predavatelji, ki potem se to lahko zaleče tudi v večerne ure, seveda, ne? In pa potem nekako v poznih večernih urah, tam nekje po 9 uri, še neko lastno delo spet do nekje, odvisno od kompleksnosti izziva, s katerim se tisti trenutek srečujem. Kaj pa te motivira, da z zagonom vedno prečneš svoj dan? Ja, mislim, zdaj zelo bi se zlagal, če res vsako jutro tako, da začne z velikim zagonom vsak dan. Ne? Včasih imaš tudi kakšno teže jutro. Ne? Ja, to je čist povsem razumljivo. Tako, ne? Ampak obstaja vseeno neka tista notranja vztrajnost, ne? Ki jo mogoče razviješ lahko ravno preko hobijev, ne? Ki te vseeno ženejo potem, da vztrajaš pri svojem nekem poslanstvu. Kaj pa je tvoj največji izziv pri delu? Največji izziv je to, da nekako, ne, seveda poskušamo nekatere stvari narediti zelo hitro, ne, zato da bi lahko hitro naredili nek vpliv, pa mogoče včasih, ne, nas kakšni postopki ali pa, ne, kakšne ovire malenko zavlačujejo, ne. Je pa res, da ko pogledaš za nazaj, ne, neko časovnico 5 let, vseeno potem ugotoviš, da, ne, je bilo vseeno kar nekaj storjenega, ne, in je ta vpliv največji, ne, tako da. Kot direktor verjetno skrbiš tudi za neko zdravo delovno okolje. Da danes v službah preživljamo vedno več časa in pa zanima me, kako se na akademiji trudite zagotavljati čim bolj prijazno okolje vašim zaposlenim. Ja, zdaj ta pandemija koronavirusne bolezni COVID-19 je definitivno, ne, nekako resetirala ali pa dala na nek reset gumb način dela. Ne. Ne samo kdaj delamo, ampak tudi kje delamo. Ne. Ja. In se mi zdi, da smo v takem enem dvoletnem eksperimentu, ne, kjer zdaj poskušamo nekako na novo oblikovati delovno okolje. Ne. Tako da poskušamo, ne, pilotiramo delo od doma, ne. Smo ugotovili, da obstajajo določene prednosti, ne. Ugotovili smo tudi, da obstajajo določene slabosti, ne, da je mogoče en hibrid najboljša, ne, najboljša način delovanja, ne, pa tudi ure, ne, nekateri smo bolj jutranji tipi, ne, nekateri raje delajo popoldan proti večeru, ne. Pomembno je to ravno, ne, da pač, ne, ugotovimo, ne, da vsak najde nek svoj ritem, ne, in da potem tudi v tem ritmu dela, zato ker je potem tudi to počutje, ne, lahko bistveno boljše, no. A boste zdaj kakšne te prilagoditve zaradi online študija obdržali še vedno naprej, potem, ko mogoče se situacija izboljša? Ja, zelo dobro vprašanje. Mislim, tudi dejansko to, kaj se dogaja v delovnih okoljih, ne, se tudi dogaja pri študiju. Ne. Zdaj predvsem, če bo delovno okolje res ostalo v hibridu, ne, nekako se mnenja, da če želimo študente pripraviti na trg dela, ki dejansko tako funkcionira, tudi moramo študijski proces na ta način, ne, organizirati, da bodo študentje znali delovati potem v nekih hibridih. Ne. Tako da tudi tukaj nekako zdaj še raziskujemo, ne, in oblikujemo, kaj bi bil tisti hibrid, ki bi bil najboljši. Ne. Torej, koliko kontakta je potrebnega, ne, to, da študentje vseeno razvijo dovolj nekih generičnih kompetenc, ne, ki jih je mogoče skozi online študij težje razviti, ne, nekih splošnih znanj, ne, dočim določena taka strokovno specifična znanja, pa se vendar le lahko danes tudi skozi nek hibridni način že, oziroma online način že osvojijo. Ne. Ja. Kot direktor akademije si verjetno tudi ti eden izmed tistih, ki zaposlujete vaš kader. In kaj so tista znanja, ki jih cenite pri vaših zaposlenih oziroma tistih, ki pridejo na razgovor in da potem uspešno opravijo razgovor in ga potem zaposlite? Kaj so tista znanja ali pa mogoče lastnosti osebe? Ja, zdaj mi poslujemo v obrti, ne, če lahko temu tako rečem, ki je, za katero ne obstaja študijski program, ne, da bi se pač ti lahko izučil, ne, za delovanje in pa tudi vodenje znotraj naše akademije. Tako da dejansko moramo bistveno več nekako vložiti v kader z nekim specifičnim znanjem, ki nas obkroža. Ne, iščemo predvsem lastnosti, ne, ta sposobnost učenja, ne, oziroma sposobnost hitrega učenja, ne, sposobnost kritičnega razmišljanja, ne, sposobnost reševanja izzivov, ne, s katerimi se soočamo tako mi, kot naši študenti, kot naši deležniki. Pa potem neka pozitivna naravnanost,
temu, ne, ker to potem nekako nam pomaga pri temu, da lahko, ne, vložimo neke napore v zaposlenega, ne, in ga s tem seveda tudi opremimo z pravim znanjem, da je potem pri svojem poklicu uspešen. Ne. Ja. Na klasičnih študijih radi rečejo, da so ocene zelo, zelo pomembne pri recimo iskanju zaposlitve in recimo pri razgovorih. Koliko pa so ocene recimo zares pomembne, ko je neka oseba pri vas na razgovoru? Ja, zdaj, zelo dobro vprašanje. Ocene so in niso pomembne, tako bom povedal. Ne? Pomembne, z vidika, zakaj vidim, da so pomembne, so zato, ker izkazujejo neko natančnost in pa neko nek perfekcionizem. Ne? In to je za določeno delo zelo pomembno. Ne? Pri določenem delu pa je vendarle bolj pomembno, da so stvari opravljene, ne, kot pa da se zavlačuje v nek perfekcionizem. Ne. Tako da je tukaj zelo odvisno od delovnega mesta, ne, kaj dejansko pač to delovno mesto zahteva, ne, da se potem gleda, ali so dejansko ocene in pa odličnost teh ocen zares pomembna, ne, ali pa je vendarle neka dobra ocena, ki ne rabi biti odlična, čisto v redu. Ne. Sam si torej po izobrazbi ekonomist, pa me zanima, kaj je recimo najbolj pomembna značilnost, ki jo mora imeti ekonomist? Ja, ekonomist mislim, da mora imeti zelo dobro znanje matematike. To je osnova, da pač, ne, danes v svetu, ki je zelo digitaliziran, ne, se ekonomija premika iz neke teorije v dejansko neko aplikativnost in pa empiričnost. Ne. Lep primer je spopadanje z tole COVID krizo, ne, da smo dejansko lahko skoraj na živih podatkih so lahko odločevalci spremljali ukrepe, tudi spremljali ukrepe, ne, kaj se na ekonomskem polju dogaja. Ne. Tako da se mi zdi, da to je eno ključno znanje, ki ga danes ekonomisti vendarle potrebujejo, ne, pa ga morda v znotraj akademskih inštitucij še vedno primankuje. Ja. Kakšen nasvet bi dal tistim, ki si želijo opravljati tak poklic? Kot ga ti, ali pa recimo tistim, ki želijo biti dobri ekonomisti. Ja, zdaj, trenutno ne opravljam dela ekonomista, ne, kot takega, ne, ampak zdaj, če se dotaknemo tega, kar počnem sam, ne, se mi zdi tukaj pač neko pomembno zavedanje ali pa nekako karakter, ne, da pač želiš in pa ti je lepo pomagati ljudem, ne, zato ker pač študij je neka pot, ne, na kateri študentje se srečajo, bodi si mladi, bodi si odrasli, ne, do nekega novega cilja, ne, bodi si to karierni cilj, je to cilj za večjo plačo ali je to tudi nek čisto osebnostni cilj nekega osebnostnega dokazovanja oziroma neke osebnostne potrditve. Ne. Tako da želja pač potem, da želi nekdo pomagati drugim, je tudi definitivno, ne, ena taka lastnost, ki je zelo, zelo pomembna. No. Kdo pa je bil tekom tvoje kariere tvoj največji podpornik? Ja, jaz mislim, da ne vem, po eni strani imam občutek, da sem najsrečnejši človek na svetu, ne, ker se mi zdi, da sem zmeraj bil obkrožen z ljudmi, ki so mi dali podporo vsega, kar sem se loteval, ne, bodi si od družine, prijateljev, ne, in tako naprej. No. Tako da zdaj tukaj bi pač rekel, da tukaj je definitivno en cel skupek ljudi, ne, ki te nekako po vsakem koščku podpira, ne, in to pride v nek lep mozaik, ne, ki ti potem daje nek veter v jadra. Ne. Si kdaj tekom svoje karijere naredil kakšno napako, pa si potem hkrati spoznal, da si se iz tega tudi zelo veliko naučil? Ja, pa jaz mislim, da sem glede na moja leta, glede na to, pač, kar nekateri ocenjujejo kot uspeh, ne, naredil največ napak. Ne. To je pač moja stava, ki upam položiti na mizo. Ne. Zato, ker dejansko vsaki napak si nekaj naučiš, ne, in samo to te lahko potegne potem naprej. Ne. Ne. Torej, tisti, ki je uspešen, je definitivno naredil več napak kot tisti, ki ni uspešen. Ne. Ja, se strinjam. V prostem času pa se ukvarjaš tudi z jadranjem, letenjem, potapljanjem. Kaj ti predstavljajo ti hobi? Ja, zdaj, ti hobi nekako mi predstavljajo nek odklop. Ne. Vsi so relativno zahtevni hobi, ne, zato ker zahtevajo tudi neko tehnično znanje, ne, in pa predvsem nek fokus. Ne. Tako da ta fokus mi potem pomaga, da res odklopim, ne, od tistih nekih dnevnih izzivov, s katerimi se srečujemo, in tudi neko uživanje in pa umiritev misli. Torej, sam prisegaš na to, da je dovolj časa za prosti čas in pa tudi za delo. Pa me zanima, zdaj v bistvu vedno bolj v ospredje prihaja tudi ideja o 6-urnem delovniku. Kaj sam meniš o tej ideji? Ja, tudi sami nekako probamo, ne, se temu posluževati. Zdaj,
Zdaj res je v Sloveniji, ne, večkrat rečemo, delamo 40 ur na teden, ne, ampak povsod v tujini, ne, dejansko se malca ne šteje, ne, v delovni čas. Ne. Tako v Sloveniji že zdaj delamo 36 ur pa pol na teden, ne. In mislim, da smo pri tem že zelo dobri. Ne. Je pa res, da bi mogoče, če bi zmanjšali še za par ur, dejansko ugotovili, da je učinkovitost primerljiva, ne, in bi ljudje mogoče bili še bolj kreativni. Ne. Zato, ker bi skozi hobije, ne, dejansko razvili neke nove ideje. Ne. Ja, meni se tudi zdi, da vedno je prosti čas ali pa ne vem, neka telovadba, neka sprostitev, tisto, kar me nekako napolni ali pa mi dajo neke nove ideje, kaj takega in se mi zdi, da je tudi treba to spodbujati. Zdaj pa se vrniva nazaj k tvojim hobijem, pa me zanima, kaj oziroma kdo te je navdušil za letenje, jadranje, potapljanje? Pa nekako, ne, ravno ti podporniki, ne, o kateri smo se prej, ne, pogovarjali. Ne. Zdaj, ne, tudi to je mogoče taka dobra lastnost Slovencev, ne, da imamo ogromno hobijev, ne. Ne, in tudi ogromno takih unikatnih hobijev. Ne. Yeah. In pač glede na to, da prihajam iz Maribora, ne, kjer dejansko z vsemi tremi hobiji se lahko zelo aktivno ukvarjaš, ne, sem ravno preko nekako ljudi prišel do ideje, ne, da poskusim, ne, da vidim, ali je to nekaj, kar mi je všeč. In potem, ne, skozi leta te hobije tudi razvil v neke take popoldanske aktivnosti. Kako pogosto jadraš, recimo? Ja, zdaj, delo vseeno mi nekako onemogoča, ne, oziroma me omejuje pri tem, da bi to ravno počel vsak dan oziroma vsak vikend. Ne. Poskrbim pa, da je tukaj vsaj nekje dvakrat, trikrat letno, ne, to na voljo. Ne, ampak tako zelo res tako učeno jadranje, ne, in pa tudi tako aktivno jadranje, ne tako čist dopust. Ja, ja. Kaj pa potapljanje? A to gre za to potapljanje na dah? Ne, gre za čisto navadno scuba dive potapanje. Aha, ne. Okay. Prihajam pač iz manjšega kraja v Mariboru, kjer deluje tudi potaplaško društvo. Ne, in je tudi zelo zanimiva in pestra družba, ne, kjer pač dejansko ne le to, da pač izvajamo aktivnosti potapljanja, ampak dejansko gre za šolo potapljanja, ne, povezano z izobraževanjem. Ne. In mogoče, ne, je to ravno tisto, kar me je pritegnilo. Ne, da... A si opazil mogoče kakšne pozitivne učinke potapljanja? Kaj takega? Ja, zdaj eni pravijo, da je potapljanje neke vrste meditacije. Ja, ravno to sem hotla vprašati. Tako da, zdaj, ne, moški zelo težko rečemo, da meditiramo, ne. Ne, zakaj? Ampak, ne vem, mogoče stereotipno, ne, bolj to namenjamo nežnejšemu, bolj ženskemu spolu, ne. Bolj spiritualne zadeve. Tako, ne, tako, ne, čeprav smo tudi ljudje, ne, verjetno tudi takšne stvari potrebujemo in potem ravno mogoče skozi neke take športe, ne, in najdemo to, ne, zadovoljimo to potrebo. No. Se v bistvu, meditacija se lahko izvaja na več različnih načinov. Lahko je to nek šport, lahko je to potapljanje. Ja, lahko je tudi v službi. Ne. Ja, tudi na tak način. Tudi v bistvu, ne, zelo zanimiva knjiga, mogoče, ki bi jo priporočal bravcem oziroma poslušalcem, je ravno Spiritual Capital od Dane Zohar, ki pravi, da poleg tele inteligence uma, ne, in pa inteligence čustev, imamo tudi inteligenco, spiritualno inteligenco, ne, na kateri moramo delati, zato da smo lahko pač uspešni. Ne, in ona ravno preko, na primer, delavnic meditacije, ne, in pa tudi nekako spiritualnosti poskuša podjetjem pomagati do njihovega uspeha. Ne. Zdi še zelo tako abstraktno, ne, ampak večja podjetja se tega poslužujejo danes že. Ne. Ja, ja, a tudi... si mogoče poskušal to metodo že malce uvesti v vaše podjetje? Ne zelo neposredno. Ne. Je pa res, da v Sloveniji se s tem ukvarja eno podjetje Baby Consulting, ne, ki je znano po zgodbi Steklarne Hrastnik, ne, ki so uspeli podjetje, ki je bilo stiker tik pred stečajem obrniti v eno uspešno zgodbo, ne, ravno z nekako tem tipom voditeljstva, ne, oziroma podjetja. Ne, tako, oh, da, ful dober. Tako da primere dobre prakse imamo in če deluje, ne, zakaj tudi to ne probati. Super. Zdaj se v bistvu približujeva koncu oziroma zaključku najnega podcasta, pa me zanima, če imaš mogoče za poslušalke oziroma poslušalce kakšen nasvet iz vidika kariere. Kaj bi mogoče jim svetoval ali pa kaj bi priporočal ali pa svetoval mlajšemu žanu takrat?
Ja, zdaj, mislim, za nazaj je lahko biti pamet, ne? Mislim, to je definitivno, ne? Pa tudi mogoče, če nekomu svetuješ, ne, je zelo, zelo lažje biti pametno, pa nekdo, ki je v neki dani situaciji, pač mora neko odločitev sprejeti. Ne? Res pa je, da če bi, ne, če se bi bolj poglobili v določene odločitve, ne, tu predvsem mislim o študijo, ne, in ga gledali zelo dolgoročno, ne, potem mislim, da bi tudi pametnejše odločitve sprejemali. Ne. V Sloveniji je nekako kar klasika, ne, da probamo nekaj študirati, pa pomenjamo. Ne, ne. Zdaj pač ta izobraževalni sistem vam to tudi omogoča, kar mogoče ni slabo. Ne. Je pa res, da bi mogli mogoče malo bolj se zanimati, ne, za kaj dejansko bi radi študirali, ne, se bolj poglobiti v kaj dejansko nek študij prinaša, ne, z vidika znanja, pa tudi z vidika načina učenja, ne, zato da vidimo, ali je tak poklic, ki nam ga bo študij omogočil, potem tudi za nas ali ne. Ne. Tako da absolutno čim več, bi rekel, delovnih izkušenj, že kot dijaki, kot mladi študenti, ne, zato da probate čim več različnih stvari, ne, in potem vidite, kaj je tisto, kar vam leži. Ampak prej sva pa tudi reka, da če se pa na tej poti zgodi kakšna napaka, pa včasih je tudi koristno to. Absolutno, mislim, ne gleda to negativno, ne, zdaj, če pa se nekaj napačno odločiš. Ne. Glavno je, da če si se napačno odločil, da to prvič ugotoviš, ne, drugo pa, da potem tudi ukrepaš, ne, da ne vztrajaš pri tej napaki. Ne. Ja, ne. Ja. Super, hvala Žan za vse te nasvete, se mi zdi, da je bil res dober pogovor in hvala tudi Unikreditu, ki je bil pokrovitelj te epizode Kozmo karijera podcasta. Hvala pa tudi vam, poslušalke in pa poslušalci, ker ste poslušali to epizodo in pa adio!